Reno Talisman je v popolnem sorazmerju. V dolžino meri 4,85 metra, v širino 1,87 metra in v višino 1,46 metra. Tako so linije vozila mehke in športne. Izjemna medosna razdalja, ki meri 2,81 metra, prispeva k dinamičnosti in poskrbi za večjo prostornost vozila. Blatniški koši kot standardno opremo podpirajo uporabo 18 in 19 palčnih platišč. Okna s kromiranimi obrobami še dodatno poudarijo visoko kakovostno izdelavo te elegantne limuzine. Z izrazitim sprednjim delom Renault Talisman ponosno nosi logotip in poteze, ki odlikujejo modele vozil znamke Renault. Vozilo vključuje značilno tehnologijo dnevnih luči LED v obliki črke C. Ta oblika luči je vidna tudi na zadnjem delu vozila. Teža in aerodinamika številnih sestavnih delov avtomobila sta zasnovani tako, da je poraba goriva optimalna.